Danes v novicah poglejte, dokdaj še zaprt most v Podbočju. Vrčevska problematika v Ivančni Gorici. Odprtje prenovljene muzejske hiše v Semiču. Lepo pozdravljeni. Sredi avgusta so z odločbo inšpektorata za infrastrukturo za ves promet zaprli most v Podbočju, čeprav naj ne bi bil nevaren za vožnjo čezen z osebnimi vozili. Gre za spomeniško zaščiten leseni most čez Krko, za katerega ni odgovorna občina, a so se, razumljivo, pritožbe krajanov zgrnile najprej na njo. V nedeljo je nekdo celo polil del mostu z vnetljivo tekočino in s tem prižgal, kot pravijo domačini, plamen jeze. Ogenj so gasilci hitro ukrotili, a slaba volja prebivalcev z tega območja ostaja, ker lahko Krko prečkajo le v Cerkljah ali Kostanjevici. Ministrstvo za infrastrukturo je menda že naredilo korak k omilitvi tako skrajnega ukrepa. Želja pa je, da bi v tej odpravi odločbe tudi naložili direkciji, da upravi tista nujna dela, ki so potrebna za to, da bi se most saniral, se pravi, da bi most se ponovno aktiviral in postal prevozen. Obenem pa seveda je tudi nekako položili na srce, da bi bilo zelo dobro, da bi pristopili gradnji novega mostu. Ta teden so imeli sestanek s predstavniki direkcije za ceste, zavoda za vode ter z izdelovalcem študije o stanju mostu in izgradnje novega. Ob tem pričakujejo, da bo v čim krajšem času prišlo do dogovora in bo most odprt za osebni promet, za kolesare in pesce. To se trudimo, upamo, da več prišlo do takih ekscesov, ki je bil zdaj v nedeljo, da se spet kak posameznik najdo, pa kak požik ali pa podobne zadeve, da bi neka diverzija, ker le mi se trudimo, pa da bi prišlo do ponovnega odprtja mosta, saj za osebni promet. Promet z desnega brega Krke zdaj teče pretežno skozi Kostanjevico. Probleme nam se postavljajo tle čez mestno jedo je otok, ker so ti mostovi slabi, tudi v slabem stanju in dost nelagodja in nezadovoljstva med ljudmi je pač to ena veliko obremenitev zdaj za samo Kostanjevico. Najbolj kritično je povečanje gostote prometa mimo Kostanjeviške šole. To za nas pomeni res kar velik varnostni problem. Šola stoji tik ob cesti in za naše učence sicer skrbimo tudi dodatno še z varstvom vozačev, vendar je kljub temu cesta preobremenjena in naši učenci so tako posledično tudi ogroženi. V sklopu sveta za preventivo in varnost v cestnem prometu so se že pogovarjali o postavitvi morebitnih ovir za umirjanje prometa, je še dodala Skuškova. Z drugačno problematiko pa se ta čas ukvarjajo v Ivanški občini. Vrtec Ivančna Gorica predstavlja velik organizacijski in finančni zalogaj tako za vodstvo vrtca kot Ivanško občino. Vrtec namreč vključuje 38 oddelkov na 10 lokacijah. Vanj je letos upisanih kar 705 otrok, še vedno pa jih je veliko ostalo na čakalni listi. Letos je zunaj vrtca ostalo več kot 150 mačkov, ki tako čakajo, kdaj se bodo sprostila mesta v predšolskem varstvu tudi za njih. Velika večina teh otrok je rojenih v letu 2018. To pomeni, da so enoletni otroci in za te prav najmlajše so tudi nekoliko bolj zahtevni normativi, tako prostorski kot kadrovski. Čeprav se večini staršev zdijo razmere v vrtcu dobre, pa menijo, da je število odklonjenih otrok alarmantno. Glede na to, da je občina po zakonu dolžna zagotavljati oddelke, če obstaja interes, da se po standardih in normativih oblikuje oddelek, se to zdi problematično in se zdi, da manjka neka celostna daljnoročna strategija. Vrtci so res da skrb lokalnih skupnosti, kar pa v občinah, kot je Ivančna Gorica, v kateri beležijo nadpoprečno rast števila prebivalcev, predstavlja velik izziv, pojasnjuje župan. Tudi na pobudo staršev smo se sestali, seznanili so nas s problematiko in mi smo pripravili nekaj kratkoročnih in en dolgoročni ukrep, ki naj bi reševal to problematiko na daljši rok. Med ukrepi so sprememba pravilnika v smislu ukinitve določila za dodatne točke za v preteklosti zavrnjenega otroka,
Zagotovitev sredstev za čimprejšnjo opremo že kupljenih prostorov za delovanje vrtca v Višnji Gori za 20 do 25 malčkov in izgradnja novega vrtca v Šentvidu pri Stični. Ukrepe so predstavili tudi na zadnji redni seji občinskega sveta. Jaz mislim, da ta pravilnik ne bo nikoli tako popolno narejen, da ne bi bili neka skupina staršev, a ne se počutila deprivilegirano oziroma izuzeto iz tega. Vrtec v Šentvidu, pa to je to v Višnji Gori, ne more se to čez noč narediti. In žal, to je tako, ne, da se pa leta in leta ni delalo, ni resne, ker so se odpirali novi vrtci, nove enote. Kot je na koncu seje pojasnil župan, se bodo na občini potrudili za čimprejšnjo ureditev prostorov v Višnji Gori in Šentvidu, podaljšali pa bodo tudi rok za podelitev koncesije. S 1. novembrom bodo v kostanjeviški občini v veljavo stopile nove, nekoliko višje cene socialno-varstvene storitve pomoči na domu. S spremembo so na zadnji redni seji soglašali tudi tamkajšnji občinski svetniki. Lani se cena pomoči na domu v kostanjeviški občini za 19 uporabnikov ni spremenila. Letos gredo te malenkost navzgor. Ob praznikih bo cena pomoči na domu denimo dražja za dobrega pol evra, ob delavnikih pa za 35 centov. Občina sofinancira v procent, če govorimo o procentih, 59,85% skupne cene, za uporabnika pa to znaša 8,6 evra, kar pomeni glede na dosedaj veljavno ceno slabih 7% povišanja. V kostanjeviški občini storitev pomoči na domu, kot sta svetnikom na seji pojasnili predstavnici Posavskega centra za socialno delo, trenutno koristi 16 uporabnikov. Ki prejemajo pomoč predvsem v gospodinski pomoči in pa pri osebni negi ter nekaj tudi prinosa hrane na dom. Večina uporabnikov prejema kombinirano obliko pomoči na domu, dodaja Mlakarjeva, potrebe pa so izredno velike. Ker namreč pomoč na domu je ena izmed načinov, da lahko starejši človek ostane v domačem okolju. Kljub temu, da živi sorodniki, ki so ali pa svojci, ki so zaposleni in to, ko prihaja oskrbovalka domov, jim je sorodnikom ena varovalka, da je z njihovimi starši, svojci vse v redu. Mnogi svojci se namreč vse težje odločajo za institucionalno domsko varstvo. Zaradi zasedenosti in dolgih čakalnih vrst je pomoč na domu pogosto tudi edina rešitev do sprejema v dom. Trenutno potrebe bi težko zdaj rekla, da so v porastu, ampak glejte, starejši ljudje zbolevajo, poškodbe so to in v momentu se lahko družina znajde v stiski in potrebuje to obliko pomoči. Kijo Krška enota Centra za socialno delo Posavje v kostanjeviški občini zagotavlja vse od leta 1991. V središču Semiča so včeraj slovesno odprli celovito prenovljeno in dograjeno muzejsko hišo in v njej Center narave Bele krajine z novo, sodobno postavljeno stalno razstavo, ki priča o pestrosti rastlinstva in živalstva ter o izredni občutljivosti belokranjskega območja. 180 let stara stavba, ki daje pečat veduti Semiča, je ohranila svojo prvobitno obliko. Dodali pa so ji še prizidek, v katerem bo med drugim domoval semiški ptic. V kletnih prostorih so na novo postavili vinogradniško razstavo in uredili degustacijsko sobo. V prvem nadstropju pa postavili krajevno zbirko Semiča. Vrhnji del stavbe, do katerega vodi tudi dvigalo, pa so namenili Centru narave Bele krajine. Že od leta 2002 smo si prizadevali, da bi uredili ta prostor, ta objekt in da bi v njem lahko na pobudo Belokranjskega muzeja Metlika imeli strnjeno na enem mestu prikazano bogato in pestro naravo Bele krajine. Celotna naložba, ki so jo izpeljali v okviru z evropskim denarjem sofinanciranega čezmejnega projekta Misterion, je vredna skoraj milijon evrov. Zbrane na odprtju pa je najbolj pritegnila in navdušila v skladu z modernimi muzejskimi standardi postavljena razstava v Centru narave Bele krajine, ki tudi opozarja, da se moramo zavedati, da živimo na občutljivem kraškem območju in vsakršna nespametnost se hitro pozna v naši naravi in pa tudi pri rastlinstvu in živalstvu seveda. Avtori razstave so pri postavitvi zasledovali več ciljev, predvsem pa so želeli,
da bi predstavili naravo Bele krajine Belokranjcem, domačinom, ki se tega še žal sploh ne zavedajo, kakšne neverjetne naravna bogatstva imamo. Če se zavedamo teh bogastev, potem znamo zanje tudi skrbeti, pravi Štangel in dodaja, da so pri postavitvi zasledovali tudi turistični vidik. Se je Semiška muzejska hiša postala izhodiščna točka za obiskovalce Bele krajine in tudi čezmejnega območja. Namreč obiskovalca na poti, da gre raziskovati ne samo naravo Bele krajine, ampak tudi čezmejo v Pokolpje. V okviru projekta Misterion so skupaj z občinama Metlika in Kamanje na Hrvaškem že razvili čezmejni turistični produkt, katerega sestavni del je Semiška muzejska hiša. V območnem združenju Rdečega križa Novo mesto že 20 let deluje sklad za pomoč ljudem v stiski. V 20 letih so iz sredstev sklada razdelili slabih 47.000 paketov s hrano, 2023 finančnih pomoči, 2330 bonov za šolske potrebščine in 348 štipendij v skupni vrednosti skoraj 1,5 milijona. Poleg tega so 5 družinam zgradili hiše, 7 obnovili in jih uredili za dostojno bivanje, 6 prekrili strehe, 4 invalidnim osebam postavili dvigala, 4 otrokom omogočili dodatna zdravljenja, 2 invalidoma nabavili skuterje, 3 socialno šibkim družinam pa avtomobile. Vsako leto mi za Božič pošljejo voščilnico in tega sem najbolj vesel, sicer pa se veselim, da smo jim dali pogoje za življenje, da so otroci pridni v šoli, tako prva kot druga družina, da so zrasli vsi v poštene državljane in to je največ, kar lahko daš eni taki družini. Največja zahvala pravzaprav, ali pa veselje, je pravzaprav to, ko vidimo, da je nekdo uspel, da je s to pomočjo, s to štipendijo uspešno šolo naredil, se zaposlil in je uspešen. Ker zdaj 15 let je že ta obdobje, ko se že tudi rezultati vidijo. Nisi sam je nov slogan sklada za pomoč ljudem v stiski, ki letos beleži 20. obletnico. Če je bilo na začetku samo zbiranje sredstev za prehranske pakete, to je bilo tudi dokaj enostavno, bi človek rekel. Ko se je pa potem malo, bom rekla, družba spremenila, in ko nenadoma pridejo stiske, ki niso bile pričakovane in takšne, ki prej niso bile prepoznane, potem se je bilo treba zelo hitro prilagajati. Generalna pokroviteljica sklada za pomoč ljudem v stiski je že vseh 20 let tovarna zdravil Krka. V Krki že od njenega nastanka širimo kulturo prostovoljstva in dobrodelnosti in skozi 65 let doživlja to rezultate v tem, da je čedalje več krkašov prostovoljcev, da se Krka odzove na številne pobude pomoči, da je tudi brez pomisleka pristala na to, da je pokrovitelj sklada že pred 20 leti. Sklad za pomoč ljudem v stiski vodi poseben odbor. Njegovi glavni nalogi sta zbiranje donacij in skrb za racionalno ter pregledno uporabo zbranih sredstev. Ko smo priča recimo kakšnim ali elementarnim nesrečam, ne vem, požarom, kakorkoli, takrat se zelo hitro odzovejo donatorji, tako da se pomoči tudi hitro zberejo. Če bi pa zbirali za neznan namen, v tem primeru seveda pomoči bistveno manj, kasneje pricurlja. Na prireditvi počastitev 20-letnice sklada so sicer podelili 12 izjemnih priznanj posameznikom in podjetjem, ki so v tem obdobju na različne načine najbolj pomagali. Lepo je imeti, še lepše je deliti, pravijo mnogi. Pred nami je lep, topel konec tedna, pa še uro več bomo imeli za vse tisto, za kar nam zmanjkuje časa. Nasvidenje.